Dober večer. Za nami je materinski dan, pred nami največji krščanski praznik in v pričakovanju letega napovedujemo srednjo informativno oddajo dneva, sobotni VTV magazin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Župani mestne občine Velenje, občine Šoštanj in občine Šmartno ob Paki so v sredo sklicali skupno izredno sejo vseh treh občinskih svetov. Razlog za sklic so neuradne napovedi odpuščanj v termoelektrarni Šoštanj. Izredna seja v Šoštanju je bila najprej sklicana teden dni prej, vendar so jo župani odpovedali zaradi neudeležbe vodstev holdinga Slovenskih elektrarn in Slovenskega državnega holdinga. Tudi tokrat so od obeh holdingov prejeli le pismo, na sejo ni bilo direktorja termoelektrarne Šoštanj, sta se je pa udeležila predsednik uprave premogovnika Velenje in generalni direktor direktorata za energijo na ministrstvu za infrastrukturo. Prvič smo jo odpovedali zato, ker se mi je zdelo, da resnično niso mogli priti na sejo, ker so se tudi upravičili in so povedali, da so zadržani. Zdaj drugič se pa zgodilo, da so enostavno sporočili, da to ni v skladu s korporativnim upravljanjem, vodenjem podjetij in da nimajo kaj iskati na teh sejah. Čeprav so v preteklosti bili mnogokrat gosti in so tudi pojasnjevali zadeve, to kaže na to, da tokrat mislijo resno s temi svojimi ukrepi, ki jih pa ne želijo predstaviti svetom, tako mestne občine Velenje kot Šoštanja in Šmartnega ob Paki. V odgovoru, ki smo ga dobili, sicer nakazujejo, da se zavedajo odgovornosti do lokalnega prostora, hkrati pa govorijo o tem, kar bi bilo potrebno urediti, ampak to morajo dejansko urediti. Tale neodzivnost pa po moji oceni pomeni presežke glede ignorance do te doline. Razpravljavci na seji so si bili enotni, da mora vodstvo holdinga Slovenskih elektrarn odgovoriti na njihova vprašanja in spoštovati zaveze, ki so jih občine dobile ob načrtovanju gradnje bloka 6. Ko so nam zagotavljali, da bo termoelektrarna Šoštanj z blokom 6 prijaznejša do okolja, da bo cena električne energije nižja, torej da bo proizvodnja rentabilnejša in da bodo z manj premoga naredili več električne energije, torej bo izkoristek boljši. Mi smo s tem seveda potiho pričakovali, da se bo tudi toplotna energija ustvarjala podobno kot električna z manj stroškov in da ne bo naraščala. In ne nazadnje, to, kar smo vedno postavljali na prvo mesto, mnoga leta do zdaj, so pa delovna mesta. In mi nikoli nismo postavljali ali-ali, nikoli nismo govorili o družbeni odgovornosti do lokalne samouprave oziroma do lokalnih skupnosti in pri tem zanemarjali delovna mesta. Nam so delovna mesta še vedno na prvem mestu. Občina Šoštanj je ob načrtovanju gradnje bloka 6 pomagala s pravočasnim sprejemom prostorskega akta. V tem času pa dobivamo neke očitke, češ, zakaj smo pa takrat podpirali. Ampak občina Šoštanj je vedno podpirala blok 6 oziroma termoelektrarno Šoštanj, ker vemo, da nam daje to energijo, da nam daje delovna mesta, da se ohranjajo in da tudi z novitetami, z novim blokom smo dobili tudi čistejši zrak v naši občini in v celi Šaleški dolini. In kar je tudi pomembno, prizadeti smo bili pa zdaj le tudi zaradi tega, ker so nam blokirali tudi odškodninski sporazum, kajti vedeti je treba, da mi izgubljamo na vzhodnem delu precej zemljišča, ki so uničena, jezero se širi, poleg tega so nerešene stvari okrog prezračevalnega jaška, kjer smrdi po celi dolini po svežem premogu in pa seveda na področju Šoštana je tudi ogromno potresov in vse to naši občani stoječno prenašajo. Za vse to pa občina zdaj ne dobiva odškodnine. Do sedaj smo vedno dobivali, pa tudi, če je bil včasih zamik terminsko, smo dobili, ampak zdaj le pa kaže, da nam bojo res še to vzeli. Ampak mi to odškodnino vlagamo v delo, v investicije
na področju občine Šoštan in s tem nekako blažimo tisto izgubo in našim občanom nudimo neko ugodnost, čeprav to ne povrne vsega, kar morajo naši občani prenašati. Investicija v blok 6 je postala sinonim za vse slabo v Sloveniji, čeprav ta čas poteka gradnja energetskega objekta, katerega investicijska vrednost se je povečala že trikrat, pa je med drugim povedal nekdanji direktor TEŠ in sedanji velenjski podžupan Peter Drmol, ki je tako kot nekdanji direktor TEŠ in sedanji direktor velenjskega komunalnega podjetja Uroš Rotnik predstavil nekoliko drugačno sliko poslovanja termoelektrarne in holdinga Slovenskih elektrarn, kot jo v javnosti predstavljata sama. Gre za namerno in zavestno ter načrtno seveda poslovno stiskanje družbe termoelektrarne Šoštan kot takšne in da se sprejemajo seveda odločitve, ki na nek način nimajo niti zdravega razuma, niti niso skladne z vsemi tistimi strategijami in zavezami, ki so se v preteklosti dajali. Danes je seveda izgovor za to, da je potrebno ljudi odpuščati ta, da blok 5 ne obratuje, da se je dvignila cena premoga in pa da je slab poslovni izid družbe termoelektrarne Šoštan. Pri tem je pa seveda potrebno upozoriti, da se je nekdo praktično od meseca avgusta do meseca decembra preteklega leta odločil in hkrati tudi spremenil strategijo glede obratovanja proizvodnih enot bloka 5 z namenom, da blok 5 po letu 2015 ne bo več obratoval, kar pa seveda ima direktno za posledico tudi in seveda dober argument in izgovor za to, da ljudi pričnejo odpuščati. Zato lokalne skupnosti podpirajo zaposlene v termoelektrarni in premogovniku za ohranitev delovnih mest. Jasno in glasno želimo povedati, da si ne bomo dovolili, da nekdo namerno, zavestno in načrtno uničuje energetske gigante, da iz njih želi napraviti obrate, posledično pa seveda to bistveno vpliva tudi na družbeno in življenjsko okolje, v katerem živimo tukaj v Šaleški dolini. Država ne namerava prodati termoelektrarne Šoštan, pa je zagotovil državni sekretar. Kot možne rešitve za termoelektrarno je navedel iskanje notranjih rezerv, vertikalno integracijo proizvodnje in distribucije električne energije ali uvedbo še enega prispevka ob ceni električne energije, kar bi bilo nesprejemljivo zlasti za gospodarstvo. Z večino slišanega v razpravah je država seznanjena. Vse pa potrebno vprašati, kdo je res zakaj pristojen. Jaz sem tudi slišal danes na seji občinskih svetov, da se pričakuje tudi od vlade in pa tudi od našega ministrstva določene ukrepe, sprejemo ukrepov glede upravljanja družb, ki pa niso v naši pristojnosti. Tako kot recimo jaz osebno ne bom odnesel svojih čevljev popravljati v Rarju, ne, tudi ne more občinski svet oziroma svetniki pričakovati, da bo ministrstvo, ki ni pristojno za upravljanje s temi družbami, ukrepalo. Nas pa seveda skrbi, ne, da se zadeve ne odvijajo v pravo smer, ne, in bomo, kolikor je v naši moči in pa seveda tudi preko vodstva SDH-ja in pa preko HSE-ja poskušali priti do odgovorov tam, kjer vidimo, da so odprta vprašanja in pa da tudi ukrepajo na primeren način. Pravila sodobnega korporativnega upravljanja, na katera sta se izgovorili vodstvi holdinga Slovenskih elektrarn in Slovenskega državnega holdinga, je ignoranca tudi za sindikat energetike. Ta ignoranca je prisotna v kompletni državi na področju socialnega dialoga. Ta ignoranca, ki jo izvaja ta holding Slovenski elektrarni pa Slovenski državni holding, ki je zelo, bom rekel, zelo vidna in dokazljiva, medtem ko z vlado Republike Slovenije se nek, bom rekel, socialni dialog dogaja, vendar rešitve, za katere se skupaj dogovarjamo ali poskušamo dogovoriti, niso še v bližnji bodočnosti na vidiku, tako da želimo s temi aktivnostmi, s temi dogovori te aktivnosti pospešiti. V energetiki je ogroženih veliko delovnih mest.
Če govorimo v proizvodnem delu, je ta ogroženost najbolj izrazita trenutno v Termoelektrarni Šoštanj. Tukaj govorimo o okrog 175 presežnih delavcev. Vemo, da je v Termoelektrarni Trbovlje, ki je v postopku likvidacije, na delu še približno 50 ljudi. Tako da tudi po naših podatkih se tudi tam pripravlja stečaj družbe. Ko pa govorimo o distribucijskih podjetjih, je pa ogroženih 1000 delovnih mest. Tako da to so resne razmere, ki nas skrbijo in zaradi tega tudi načrtujemo aktivnosti. Sindikat Termoelektrarne Šoštanj pa o številu delavcev, ki naj bi ostali brez dela, ne govori. Z mojega vidika lahko rečem samo hvala lepa občinarjem, da podpirajo delavce v Termoelektrarni Šoštanj te težke trenutke, ko se odločamo o presežnih delavcih. In imate kaj konkretnega na mizi, torej kako je zdaj s temi številkami? Kriteriji za določene presežnih delavcev so zdaj na mizi, jih poznamo. Sistem pa se bo zdaj naprej peljal v sistemu sistemizacije, reorganizacije in optimizacije podjetja. Ob koncu seje so svetniki vseh treh občinskih svetov soglasno sprejeli več sklepov, v katerih nasprotujejo načrtnemu uničevanju in izčrpavanju Termoelektrarne Šoštanj, kar posledično vpliva tudi na premogovnik Velenje. Od poslovodstev pričakujejo, da izvajajo socialni dialog in podpirajo prizadevanja zaposlenih za ohranjanje delovnih mest. Od vlade Slovenskega državnega holdinga in holdinga Slovenskih elektrarn zahtevajo, da izpolnijo vse zaveze iz strategije obratovanja proizvodnih enot, števila zaposlenih, okoljskih vplivov in druge, ki so bile predvidene na začetku načrtovanja in gradnje bloka 6. Sveti občin nasprotujejo centralizaciji poslovanja skupine holding Slovenskih elektrarn in prenosom poslovnih funkcij na sedež skupine. Od nje pa tudi pričakujejo družbeno odgovorno ravnanje in dosledno spoštovanje zavez, sprejetih sporazumom iz maja 2014 za povrčilo škode za povzročene obremenitve okolja na področju vseh treh občin in sklenitev novega sporazuma o odškodnini na področju vseh treh občin do konca obratovanja Termoelektrarne Šoštanj. V prostorih mestnega odbora SDS Velenje je v sredo potekala novinarska konferenca, na kateri je poslanec SDS v Državnem zboru Republike Slovenije Ljubo Žnidar predstavil dva nova zakona z področja prometne infrastrukture, ki jih je vložila največja opozicijska stranka. Strokovni svet stranke SDS je v dveh mesecih na podlagi prometne strategije, ki je po njihovem mnenju dober dokument in je bil izdelan v lanskem letu, vendar pa je minilo že skoraj leto dni, pa vlada še ni pripravila nobenega ukrepa. Za leto 2016 je za investicije namenjenih 600 milijonov evrov manj kot lani. Prav zato so pripravili in pred 14 dnevi vložili dva zakona, ki sta razdeljena na dve fazi do leta 2023 in do 2030. Je treba narediti naslednje korake, da se ta strategija dejansko tudi spravi v operativo in tudi v izvedbo. To je že skrajni čas in tudi rezultati v primerjavi na evropskem področju, ker je upad gradbeništva v Sloveniji kar za 23,4%, vemo pa, da je evropska raven pozitivna za 4,4%, je to jasen signal, da v Sloveniji na tem področju ni nekaj v redu in da je treba tu določene korake narediti, da se tudi začne, bi rekel, ta intenzivni del na prometni infrastrukturi. Prvi zakon je nabor projektov, ki so izredno pomembni, tako z področja železniškega prometa kot cestnega. Kot prvi je to peti koridor, v katerega spada tudi zloglasni 27 kilometrov dolg drugi tir. Tretja razvojna os in ostali deli železniške, avtocestne in regionalne cestne infrastrukture. Tudi nabor samih naložb je osnova ta strategija razvoja prometa. Potem v drugem delu je prvenstveno in prioritetno uvrstiti tiste projekte, ki so že v neki fazi že izdelani, dodelani, to se pravi so v fazi same izdelave. In pa v tretjem delu je pa tudi prioriteto izbrati potrebno tam, kjer je se dejansko, bi rekel, zaradi nezgrajenih
določenih prometnih povezav dela gospodarstvo največja škoda. Drugi zakon pa se dotika financiranja, ki je glede na finančno stanje v Sloveniji še toliko bolj pomemben. Kako torej pridobiti sredstva za vse te projekte? V SDS so v tem zakonu ponudili rešitve. To je, jaz bi rekel, slaba praksa, ker na večini vseh pomembnejših odsekov v Republiki Sloveniji to vidimo, da ne vem, 6-80 let traje določena umeščanja. Jaz menim, da je potrebno določeno zakonodajo tudi popraviti, skrajšati predvsem roke. In pa še bolj pomembno se mi pa zdi, da je treba odločati. V Republiki Sloveniji je potrebno sprejemati odločitve. Najslabše je to, kar se v večini dogaja, prenašanje obveznosti stran od sebe in potem določene stvari stojijo po več let. Ne? To pa seveda ni dobro, dela se družbena in gospodarska škoda, tako da tudi umeščanje tretje razvojne osi, vemo, da samo en del od štiri delov severne tretje razvojne osi je umeščen, manjka najpomembnejši, to se pravi ta južni krak od avtoceste do Velenja. Tu je sklep jasen in zdaj seveda tudi tečejo postopki, to se pravi javnih razgrnitev, optimizacija te trase, ampak mislim, da tudi te roke je možno skrajšati, da se trasa čim prej umesti v prostor. V nabor najpomembnejših projektov je torej vključena tudi tretja razvojna os, ki je izrednega pomena za razvoj Šaleške doline in Koroške. Po njihovem mnenju to umeščanje trase poteka že tako ali tako predolgo. Do zdaj sta v glavnem dva vira financiranja za prometno infrastrukturo v Republiki Sloveniji, to je izletne dajatve za uporabo vozil v cestnem prometu, ki plačujemo vsi ob registraciji, in pa koncesnina Luke Koper. Seveda teh sredstev je za potrebe za izgradnjo infrastrukture premalo in smo mi v zakonu predlagali še kar eno celo vrsto teh virov, ki bi še dodatno povečali obseg sredstev za vlaganje v infrastrukturo, in sicer del letnega dobička gospodarskih družb, ki so v večinski lasti države, ki upravljajo svojo dejavnost pretežno na področju prometa. Plačila za obstoječe in tudi nove prevzete koncesije na področju prometne infrastrukture, uporabnina za uporabo javne železniške infrastrukture, tu gre predvsem uporabnina za tovorni promet, nadomestila za stvarno služnost in stavbno pravico na glavnih in regionalnih cestah, tudi tu je nadomestil kar nekaj. Potem tudi sredstva od prodaje nepremičnin s področja prometne infrastrukture, povračila za izredne prevoze, kazni za prometne prekrške, teh mora reči, da se kar precej nabere, in pa del trošarine od uporabe energentov, tako imenovani bencinski cent, vendar ne gre tu za novo dajatev, ampak za del trošarine, ki se že sedaj steče dejansko v proračun. Kakšna pa so njihova pričakovanja glede nadaljnjih korakov in sprejetja teh dveh zakonov? Ta zakon je strokovno zelo dobro pripravljen, tudi na osnovi dobre podlage strategije razvoja prometa v Republiki Sloveniji. Ne glede na to, ali ga bo koalicija podprla ali ne podprla, verjamem, da smo glavnino dela tu naredili, tudi če bodo prišli z dvem ali treh mesecev zamude z svojim predlogom, ne bomo nič užaljeni, kajti s tem smo jih spodbudili in verjamem, da smo Republiki Sloveniji prihranili kako leto časa na tem področju z našo spodbudo in s tema dvema zakonoma. V naslednjem tednu naj bi bila predstavitev v državnem zboru, v SDS pa so predlagali tudi javno razpravo. V prostorih postaje prometne policije Celje, ki se je letos preselila v Velenje, so pripravili novinarsko konferenco ob začetku motoristične sezone.
Na novinarski konferenci, ki je potekala pod sloganom Skupaj za večjo varnost, so poleg komandirja postaje prometne policije Celje Vinka Mlakarja in pomočnika komandirja Jadrana Žerjala sodelovali še predstavniki Agencije za varnost v prometu, poklicne gasilske enote Celje, nujne medicinske pomoči Celje in reševalne postaje Celje ter Združenja klubov motoristov. Dejstvo je, da življenje v preteklem letu Republike Slovenije izgubilo 120 ljudi, od tega 25 motoristov, kar je skoraj 20% delež. In je absolutno nujno, da se ozavestimo vsi tisti, ki vozimo motorje in tisti, ki vozimo osebna vozila, ter druga, da v teh dneh, ki se vremenske razmere spreminjajo, da se razume, da se pojavljajo v cestnem prometu vedno večjem številu motoristi, da so vozniki pozorni na njih, pa seveda tudi motoristi, da se zavedajo, da je začetek sezone, da morajo pripraviti svoje vozilo na vožnjo, pa tudi seveda sami, ker se razume, da če zimo motornega kolesa niso uporabljali in seveda rabi določen čas, da se navadijo, se pravi na udeležbo v cestnem prometu in seveda navadijo svojega motorja. Policisti ugotavljajo, da je najpogostejši vzrok prometnih nesreč neprilagojena hitrost. In seveda to apeliram na obvezno prilagoditev hitrosti vožnje, tako v naseljih kot v izven naseljih. Potem sledi nepravilna strani smer vožnje, se pravi voznik vozi po nasprotnem smernem vozišču, zapelje levo ali pa tudi desno z vozišča. Potem je kot vzrok izsiljevanje prednosti, odzem prednosti, tu se v določenih primerih izmenjujejo odgovornost tako strani voznikov kot strani motoristov. Ljudje niso dovolj pazljivi, ko se vključujejo v promet, ter se ne nazadnje tudi nepravilno prihitevanje. Sicer pa je po mnenju policistov veliko dejavnikov, ki lahko pripomorejo k temu, da so motoristi oziroma vozniki enoslednih vozil na cesti bolj varni. Ena od prvih takih stvari je, da uporabljajo vso zaščitno opremo, v katero sodi čelada, zaščitna obleka z ščitniki in pa, da je ta zaščitna obleka in čelada primerno odsevne barve, da ostali vozniki opazijo motorista na cesti. To je ena od teh stvari. Druga stvar je, da motor pripravijo na vožnjo, se pravi, da preverijo tlak v pneumatikah, da preverijo vse sklope motorja in samo z tehnično neurejenim motorjem grejo v promet. Potem so skoraj vse že naredili, če pogledajo pa še potem sebe, da so psihofizično sposobni za vožnjo, ne samo alkohol in droge, ampak tudi spočiti. Potem odpravijo vse tiste vzroke, na katere imajo sami vpliv in morajo biti med vožnjo pozorni samo še na vzroke, ki jih povzročajo drugi vozniki. Slišali smo tudi nekaj osnovnih napotkov, kako naj ravnajo posamezniki, ki prvi pridejo na kraj nesreče. V prvi vrsti naj poskrbi za svojo varnost in varnost okolice. V drugi vrsti naj gre do poškodovanca in ugotavlja stanje, kot so zavest, če je pacient pri zavesti, in ugotavljanje dihanje. Vkolikor pacient je pri zavesti, se pogovarja, lahko prvi posredovalec pomaga z ostalim krvavitev. Če ni nekih vidnih znakov oziroma znaki samo bolečina, je pa zadostno dihanje in pa zavest, naj ne premikajo poškodovancev. Naj na to počaka na usposobljene reševalce. Vkolikor pa je to nezavest in ogroženo dihanje, naj pacienta daje na bok, če pa če ni dihanje, naj pa počnejo z oživljanjem, ki pa tudi se pač izvaja na samem kraju dogodka. Vedno znova pa je potrebno vse udeležence v cestnem prometu, ne le motoriste, opozarjati na to, kako pomembno je dati prosto pot intervencijskim vozilom, saj gre mnogokrat za minute, ki rešujejo življenja. Če se navezujemo na motorista, ne, načeloma so tako hitrejši od nas, ne, ampak imajo pa to slabost, da so sami čeladi in se tukaj ne sliši, kaj se dogaja v okolici. Ne. Zdaj, ogledala pa imajo isto kot udeleženci v doslednih vozil, se pravi, naj spremljajo sama ogledala. Predvsem je to pri kakšnih zborih, organiziranih dogodkih, ker tudi sam kot motorist vem, da takrat gre kolona bolj počas, ampak neljubi dogodki se vsem dogajajo, reševalne službe morajo in tudi takrat v teh primerih njim in predvsem takrat naj bojo pozorni na okolico, na kaj se dogaja v sami okolici.
Ob koncu novinarske konference so policisti predstavili še zanimivo prireditev za večjo varnost motoristov, ki bo v primeru lepega vremena 2. aprila na poligonu ZŠAM na Ljubečni pri Celju. Za kristjane po vsem svetu je Velika noč največji krščanski praznik. Praznovanje se prične z Velikim četrtkom in krizmeno mašo. Velikonočno praznovanje se je pričelo svetim tridnevjem na Veliki četrtek dopoldne, ko so škofje skupaj z duhovniki v stolnicah darovali krizmeno mašo. To je hvaležen spomin, da je Gospod nas poklical in izvolil in nas posvetil z duhovniško in redovniško službo, da bi bili njegovi sodelavci za Božje kraljestvo. Mislim tukaj na nas duhovnike, škofe seveda, redovnike, tudi redovnice, kajti Veliki četrtek je, kot vemo, rojstni dan Evharistije in tudi zakramenta mašiškega posvečenja. V celjski stolnici je krizmeno mašo vodil škof Stanislav Lipovšek ob somaševanju duhovnikov celjske škofije. Krizmeno mašo mislim, da meni osebno pa tudi mnogim najbolj opiše ravno 2. kitica zahvalne pesmi, ki smo jo zdajle tudi prepevali. Kot pravi v Svetem pismu, da ko so odpeli zahvalno pesem, so odšli proti Oljski gori in pravi, zapoved ta je moja, da se ljubite med seboj. Najprej ravno, da se zavemo enkrat na leto takole pri krizmeni maši posebej, drugače pa vedno, da nas mašniško posvečenje druži, da smo resnično bratje med seboj, da nas je Jezus izvolil, da mi zdaj širimo in delimo te skrivnosti, to lepoto naše vere, ki se tudi preko nas dogaja. Pri krizmeni maši je škof Lipovšek blagoslovil tudi 3 sveta olja. Bolniško olje, krstno olje in krizmo. Tu se zrcali celotno delovanje cerkve. Recimo krstno olje, z njim so pokrižani novokrščenci. Potem je drugo, to je bolniško olje. Tu je pa skrb cerkve za bolne, trpeče, ostarele. In potem pa tretje olje je pa sveta krizma, ki pa označuje to posvečevalno delo, to se pravi, z njo so zaznamovani, pokrižani, mazileni, tisti, ki se odločijo za duhovniško službo, za, to se pravi, redovniško službo in pa tudi predmete pokrižamo in izročamo sveti službi, kot recimo cerkve, ki se posvetijo, da se potem v njih to uresničuje, to delo zrešenja, prav tako tudi recimo zvonove, ki so tudi meritni službi oznanevanja babi ljudi, ki bogoslužijo in še razne druge predmete. Velikemu četrtku sledijo obredi Velikega petka, ko se kristjani spominjajo Jezusove smrti na križu. To je tudi edini dan v cerkvenem letu, ko ni svete maše. In to je ob času njegove smrti popoldne okrog 3 je križopot, potem pa zvečer sveto pravilo v čas gospodovemu trpljenju in smrti, to se pravi Božja beseda, ki govori o Jezusu trpečem služabniku in češčenje križa, po katerem se je uresničilo naše odrešenje in potem sveto hajilo. Pa je že to velika sobota, ko se modimo pri Božjem grobu, pa se pripravljamo na velikonočni praznik, zlasti o blagoslovo velikonočnih jedil, kar je tudi zelo množično dogajanje v naši domovini, hvala Bogu, saj so ta velikonočna jedila nekako predokus tiste večerje, na katero smo povabljeni, nas jo Jezus vabi, to je pri vsaki sveti maši in ne nazadnje, pa na koncu tudi na nebeško gostijo. Vrhunec praznovanja pa predstavljajo sobotna vigilija ter nedeljska vstajenska procesija slovesno sveto mašo. Posod nekaj, vsaj nekaj malega, velikonočna procesija pomeni, da nismo kristjani samo v cerkvi, ampak da smo tudi zunaj na cesti, na trgu, v vasi, v življenju in potem pa slovesna maša velikonočnega praznika. Gotovo je praznik življenja, upanja in kaj je delaštev v svetu bolj potrebno, kakor to, da ni zlo hudovija. To nima zadnje besede. Se bohoti današnjem svetu zelo in vemo, kako je to, da ne, zadnja beseda je luč, ki je prišla na svet, to pa Jezus Kristus. Zakaj pa ta luč ni močnejša in bolj vidna? To smo tudi mi sami krivi, ker smo premalo nosilci te luči, ki jo
prinaša Jezus Kristus. Zato je veliko nočno praznovanje vabilo, da vstopimo v to skrivnost, da obrodimo sad, to se pravi, da postajamo res novi ljudje, v večji meri nosilci tolažbe, upanja in veselja. To je velika noč. Z obiskom na osnovni šoli Karla Destovnika Kajuha je šolarje in nekatere krajane navdušila skoraj popolna reprezentanca naših nordijcev. V športni dvorani so jim pripravili bučen sprejem. Še posebno navdušenje pa je požel najboljši skakalec na svetu, neprekosljivi Peter Prevc. Naši smučarski skakalci in skakalke s kombinatorci in tekači so v skoraj popolni zasedbi, manjkala sta le Robi Kranjec in trener Goran Janus, obiskali in razveselili učence osnovne šole Karla Destovnika Kajuha v Šoštanju. Med razigrane šolarji v športni dvorani so naše športne junake pospremile učenke in učenci šolske reprezentance v odbojki in košarki. Ob spremljavi mladinskega pihalnega orkestra glasbene šole Frana Koruna Koželjskega Šoštan so gostje bučno pozdravljeni prihajali v dvorano in se podpisali za spomin. Vsi so bili deležni občudovanja, največ pa seveda Peter Prevc, ki je zadnji v koloni v spremstvu učenk prišel na prireditveni prostor. Reprezentante je sprejela, nagovorila in pozdravila ravnateljica osnovne šole Majda Završnih Puc. Če je bilo v Planici zelo veliko navdušenje, je danes še toliko večje, ker bomo dejansko iz oči lahko videli te naše šampione in šampionke. In resnično mislim, da smo lahko ponosni in da je to tudi eden izmed zgodovinskih dni naše osnovne šole, da bomo gostili takšno elito na naši šoli. Hkrati pa je to najbrž tudi ena popotnica vsem našim učencem, da se da zvestnim, pridnim delom tudi skozi šolsko dejavnost kaj doseči. Obiska pa se je veselil tudi šoštanski župan Darko Menih, ki se jim je zahvalil in čestital za dosežke ter obisk v Šoštanju. Mi smo zelo zadovoljni, da se bojo naši skakalci oglasili tudi v naši občini in da se bojo predstavili, da se jim na nek način z čestitko in pa s pozornostjo tudi oddolžimo in jim čestitamo vnaprej in pa tudi želimo še veliko uspehov, brez poškod in da tako ponosno predstavljajo tudi našo Slovenijo doma in v svetu. Več kot 100 tisoč ljudi je na zadnjih tekmah v Planici spremljalo in občudovalo naše orle, ki so si s Petrom in Robijem ter v ekipni tekmi z Juretom in Anžetom skoraj povsem podredili svetovno konkurenco. Ob starejših pa so se z medaljami in uvrstitvami na svetovnem pokalu in svetovnem prvenstvu izkazali tudi Domen, Bor in Ema ter Nika, ter seveda v skupnem seštevku tretja skakavka sveta Maja Vtič. In vsi so kljub številnim obveznostim utrujeni po naporni sezoni radi obiskali in razveselili šolarje. Pravi magnet in vzornik mladim kot češnja na torti pa je bil seveda 23-letni skromni športni as Peter Prevc, ki je pobral in osvojil vse, kar se je osvojiti dalo. Bil je pravi orel v svetovnem pokalu, kjer je svojo agresivno predstavo ubral plen, kot ga do zdaj še ni uspelo nikomor. Lepo je videti, no, da je tok mladine navdušene, da je tok mladine tudi se samim športom ukvarja. In sem vesel, da lahko marsikoga na marsikaj pripravim. Upam, da se bo čim več ukvarjalo športom. Marsikdo vas skuša posnemati. A se vas da posnemati? Probajte. S 15 zmagami v sezoni ob rekordnem številu osvojenih točk z največjo prednostjo pred zasledovalci je postavil nove mejnike tega športa. Osvojil je veliki kristalni globus, zmagal na novoletni skakalni turneji, postal še svetovni prvak v poletih in dobitnik malega kristalnega globusa na letalnicah. Reprezentanti so sproščeno odgovarjali na zastavljena vprašanja, nato pa obkrožili vse skupine otrok, podelili avtograme in poskrbeli ob druženju še za nepozabne skupne posnetke. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končanje sobotni VTV magazin. Jutri je poseben dan, zato ga preživite kar najlepše. Nasvidenje, do prihodnjič.